Ja, pogosto je to vprašanje, kako je možno, da ne bi imel suhe oči, istočasno pa se mi oči prekomerno solzijo. Gre pravzaprav veliko krat za kompenzatorni mehanizem, kjer oči zaznavajo suhost in seveda skušajo to suhost kompenzirati z dodatno količino naših naravnih solz. Ampak te po sestavi morda niso več tako optimalne in se ne morejo obdržati na površju očesa toliko časa, kot je potrebno, niso več tako mazljive. Po sestavi skratka so spremenjene in tudi dodatna količina takih naravnih solz ne more lajšati težav s suhimi očmi. Zato tu pridejo zelo poštev različne kapljice za oči. Posvet z oftalmologom je zelo na mestu, da dobimo primerne, takšne, ki nam bodo lahko pomagale. Posebej bi izpostavil seveda tudi naše naravne kapljice, foglove kapljice za oči s metliko in hialuronsko kislino, ki v kombinaciji zagotavljajo dodatno vlažnost očesa, tudi takrat, kadarkoli ta ni več tako optimalna zaradi različnih vzrokov. Farmedika, vaš partner pri zdravju.